Dobrodošli v veseli žlici. Danes vama s Filipom, kaj? Pač to je moj pozdrav, ne? Ja, vama kaj? Dajte, dobrodošli, da jih rečem, dobrodošli med nami. Dobrodošli, kaj delava danes? Danes delava prvič kruh, ampak to ne kar tak en kruh, ampak delava ajdo kruh, ampak ki je pripravljen ekspresno hitro in božansko dober. In to se mi zdi najboljša kombinacija, ker nekaj hiter, pa ful dober. To. To rabimo. Zakaj, imaš tako zakaj pa ne rečeva Nastin kruh, če že imemo dajeva? Zato, ker je ajdo kruh. Na hitro. Ajdo kruh na hitro. Na hitro. Po uvodni špici. Vidva sva nazaj. A ni to fudo? Tako se odpreš ljudem, ne? Se bo pogorila v tem doma, povej. Vglavnem, recept je res ekspresno hiter, teda danes Filip niti predpasnika ni dal gor. Zato, ker nama že Luka vse pripravil. In sicer za tale kruhec potrebujemo ajdovo moko. Mi da bomo vzela malincino, seveda bio, ajdovo moko. 300 gramov. Zdaj, dve opcije tega kruha imamo. Za koliko sep ti to delaš? Tole iz te mase pride 1 kg kruha. To imaš pa tak, lej, za... Odvisam, koliko si lačen, pa koliko si salamco režeš. Približno za 10 do 15 kosov bolj tako, kruha. Tako, tako, kruha. Ok, nadaljuj, torej vzamo to, ja. 300 gramov ajde, ajdove moke, bio, bomo kar natehtala. Zdaj, ena opcija je, da to ajdovo moko damo kar 500 gramov, ampak je pa res ful okus po ajdi. Filip pravi, da je tako, da bi jedo ajdove žgance, a ne? Ja. Teda mi da bomo danes dala 300 gramov ajdove moke in 200 gramov pirine bele moke. Ja, tako. Tudi malincine. In pa morate pač, mislim, malo resetirati tehtanco vsaki čas računati sproti, odvisno koliko ste brihni pa hitri. Ok, tvoja naloga danes je, da mešaš. Da mešam. Aha, ja. To že kar mešam. Lahko, da daš tehnico dol. Ne rabiš, predn začnete, si sam pečico prežgite na 180, ker recept je res takoj gotov. Potem pa rabimo eno žlico oziroma 10 gramov čija semen. Zelo dobro. Lahko to tudi sicer spustimo, ampak meni si zdaj tisto piko na i temole kruhcu. To je 10 gramov malincnih čija semen bio. Potem bomo dodali eno žlico psiljuma. Daro sem se v kolen. Ja, psiljuma, se ti je prav. Psiljuma oziroma indijskega trpoca, tudi malincinega. To je prav, da da ko mehkobo kruhu, pa malo vlaknin še doda kruhcu, da damo eno žlico. Potem... Ja. Ja, in jaz bi ti kar, govor, ja. Drgat sestavine, s katerimi, veš, pa glih danes, ker nijem predbatnike, sestavine, s katerimi kuhava, lahko najdete tudi spodaj v opisu, ja, in naprej gremo. Potem imamo eno žličko soli, tu smo uporabljali lahkrat navadno morsko, mi da smo uporabljali malincino himalajsko. Tu me je Luka malo premalj dal, malo še bom še malo dala soli. Ker je fulji fajn, če kruh ni dovolj slan. To pa tako se mi zdi brez okusno. Ampak, ne, lahko pa pol se date sol na kruh in jeste kruh in sol. Kar ja, je... tudi včasih ješ, to je res, to je pa res... To je pa res pa še malo olivnega olja, pa to je res, pa to je jam, pa se nejako pesmi pel neki tazga. Ok, to je potem super. Imamo sodno bikarbono, pol žličke. Evo, takle. Ja. Potem pa še eno žličko peciljnega praška oziroma vinskega kamna. Jaz sem vinski kamen, dodamo. Čak, sem to ni kamen, to je prah. Ja, no, vinski kamen v prahu. E pa ni, dobro, urejo. Ok, to je to, dejansko sestavin, zdaj pa rabimo še sam, to je trik, ne navadne vode, ampak mineralno gazirano vodo. Tukaj mi je Luka dal 7 deci, tukaj je pol litra, pa tukaj je 2 deci. Aha, tako, tako se odločim. Rekaj, da je tak sistem. Teda, zdaj ti meši, jaz bom pa ulila zraven vodo. Aha. In zdaj moraš ti v bistvu to zmešati. Jebem. Še tole, kar takle spust. Evo, in to je to, danes, ko te sestavine skupaj zmešamo, masa prije taka pocasta. Boste videli. Ja, ampak ne za to. Zdaj, kam uliti to maso? Maso. Jaz sem tale pekač za kruh, oziroma, ja, za kruh, in kar ulijem noter, pa skupaj zaprem. Lahko se da v tist podolgovat pekač za kruh, samo tega ta velikega ne delati, ker se bo vam preveč lahka masa razpustiti. Da en manjši pekač dodate in tist pekač bo tudi naredil potem obliko kruha, ne. Meni najlepši pride o temu, tak, se bote videli, ko bo pečen, kak zgleda. To je pa... V bistvu, če si predstavljate, veste, kaj jajca, ki jih probate zmešati, no to je recimo dost bolj gosta stvar, kaj jajca, ki jih morate zmešati, ni pa, recimo, recimo čokolešnik, čokolino, ki ste si ga, čokomalinče, ki ste si ful dal unga noter. In pa je bilo preveč gosto. In pa je bilo preveč gosto, tak občutek je, recimo. Tukaj ima lepo postrgi dol, ok, kaj sem hvala povedati, pečemo 1 uro na 180 stopin.
ful je fajn, ker kruh res tako mehek, puha slaka, si ga shranite v skrinjo, pa si ga potem otalite, če ne bodo vsega enkrat pojedli. Tudi ostane ful, ne vem, 5 dni komod ostane še meši, da jaz govorim lahko. Še ostane na pač tak svež, no, in meni to ful všeč, teda to pač, če bodo dodali samo ajdo, na primer, je tudi pol primer za tiste, ki so kma alergijo oziroma celiakijo, alergijo na gluten oziroma celiakijo, zaradi tega, ker nasebuje glutena, teda. To zdaj v tem primeru, ko so dali pirino, seveda je pač je gluten noter, ampak če dali pa sam ajdovoga, pa ni, teda. To je to. To, naj zdaj, ali lahko še jaz, če imam še 5 minut na svetu, imam za ljudi. No, tim dej podeli na svete, ja. Jaz bom pa sam tomo prosila, če lahko bliže postane, kako ta masa mora izgledati, ja. Kaka je tekstura in potem bom kar ulila v to. Ti pa kaj povej, no, ja. Dej. Sam, če ne bo pamet, da kar prekinem pa zaključim. Jaz, tako kot doma. Ja. Ja, tako, ja. Absolutno. Ne? No, taka zelo tekoča je, mislim, pacasta. Ampak, ja, ja dej. Drugače pa to vdaja, o kateri me Nastja uči kuhat, zdaj je že več kot eno leto. A viš, da bo že zelo 2 leti. Zdaj bo že 2 leti. Tako, ona iskreno pravi, da kakšnega očitnega napredka ni. Ja, sem rekla sem pa napredek je. Je. Je zelo počasen, lepo bojo mravljeni 10 let, da ti priješ nekam. Ampak le, jaz mislim, da... Pa če ustrajaš, a ne, se da marsi kaj narest. Ja. In jaz sem samo to hotel reči, ker kruh vse en tako... v nekem širšem ljudskem glasu vela preveč kruha, to ni zdravo. Sam, če naredite toliko zdrav kruh, kot je tale ajdov kruh, se nimate kruha čisto. Ja, lahko še povem, tale kruh ima 1700 kalorij cela štruca. Se zrašala zračunati, tako da v bistvu počete na 15 kosov, se zračunite, koliko ima pol en kos. Tako, okrog 110. Ja, tako. 113. Tak. Mogoče 114, evo. Odvisno koliko da bi To je to. Imate tak, ta, kot se temu reče... Lahko je to navadni pekač, jaz pač tega uporabljam, nima veze. In kaj potem s tem narediva? In to gremo zelo pečico, odpri. Ajde, gremo, adijo. To je to. In zdaj se vidimo čez eno uro, ko bo kruhec pečen, ko ga bomo razrezali, vam pokazali, koliko dober fajn zgleda in ga tudi poskusili. Se vidimo. Peče, evo, je bil pečici, pa... Kruh se je pekel eno uro. Zakaj je primitiv? Ker sva rekla, da je tam sredina in brozno, če ostaneš na svoji. Polovici. Poglej ga! Se čekaj, idemo tukaj gore. To je pa en tak velik žganc, ne? Če v bistvu tako pogledam. To ni velik žganc, to je tak lep kruhec. Jo. No, na tak način se mi zdi pač fajn ta pekaz zaradi tega, ker je lepa oblika pride potem. Taka noatova in tak, barka. In tudi vidimo je tak mehek, lep. Ja, jaz predlagam sem zdaj, ja veš, dema ga zdaj narezati, ne? Mm-hmm. Pa ga bo poskusila, pa si bomo, jaz sem pripravila čokoladni namaz. A ni to bo, da kruh se mora malo shladiti, prej ga režeš? Mislim, da pa še jaz vem, no. Ja, se vem, sem zanima časa, da bodo zdaj čakali, ja. Ja, predvsem pa ne bom jaz čakal, da tole probam in pojem. Lepo. No, to bom pa doma moraš odbližo, tak, tak, pogledaj. Tak, ne. Mehek. To je tvoj košček. To je tvoj košček, zaradi tega, ker ti ne smeš preveč pojesti. Prav. Ja. Vse je še res vroč. Ja. Neče imaš lahko bilo. Lahko ga zanimljati. Ampak, če bi sam čokolado jedla, ta malinci namaz. Ne, Filip. Ne? Pa bi bilo zanimljivo. Prav, probati pa povedati, a veš... Gledalcom. Oceno morava dati, ne? Ker na koncu, v bistvu, vsake vdaje Nastja oceni, kako sem jaz pripravil jed. Ki sem jo jaz pripravil. Mislim, ja. Ajde, se reče, mislim, ja. A bi lahko šla na svojo polovico? A lahko zocenim, kaj si pripravil. Ja, lahko. To zgleda kot 8. Ne? 9,5. Res? Ja. Kaj bi se mogla zgoditi za 10? Bel kruh bi mogel biti, ne? Se sam vedo. Vedno pustim malo možnosti za izboljšavo. Vedno. Res je. Veš, lahko dala do 9,8, ampak tale kruh je božanski. Mehek, puhast, lejte tole, nič dela ni z njemu in tale čokoladi namaz gor. To je pa pol pika na i, ne? To je pika na i, vi ste gledali Veselo žlico, mi se vidimo spet v naslednji Veseli žlici, vesela sva, da ste blizu nama. Če imate kakšno... Probite kruh. Idejo, vprašanje, predlog, napišite spodaj v komentar. Subscribite se, da ne zamudite takih fajnih receptov. Ja, pa se vidimo. Morda. Čau.